Jaz sem ena sama čakra na odprta. In potem se zbašam s stolom noter v enega od teh delov in sem noter v tej vesoljski ladi. Ne. Tako da je tudi... Prvi zin je pa po moje bil vezan tudi na to mojo skatersko mladost. Ne. Glej, sam zato, ker si umetnik, ne pomeni, da moraš nujno zin narest, ker mogoče zin ni nekaj, v čemer ne nujno, da nisi dober v njemu. V glavnem, jaz imam fetiš teh starih, napol pokvarjenih fotokopirnih strojev, ki so nek umestnik med risbo in grafiko. Ne. Jaz res nisem ekspert, ne, zdaj bi mi mogli imeti možnost klica v sili, ne, in bi poklicali, bi imeli ta rdeči telefon z Rizo Paradizo ekipo, Look Back and Laugh ekipo in bi nam Zoran vse razložil, tako da jaz ne bi preveč strelil v prazno zdaj, ne, da jih ne bom pol slišal. Te gleda kot fotokopirni stroj. Ne zgleda, je fotokopirni stroj. Je fotokopirni stroj, ampak deluje po principu sitotiska. Vsako barvo, natisneno barvo, se pač naredi matrico in se jo odtisne separirano od druge. Ne, ne gre v štiri barve naenkrat ven, oziroma stroj, mislim, da so tudi opcije z dvemi bobni in dobiš takoj dve barvi. A bi rekel, da ima nek comeback trenutno zin, ali imamo sam mi, ki se prej z njim nismo ukvarjali, feeling, da ima comeback, v resnici je pa sam coming. Zdravo, dobrodošli v četrti epizodi tretje sezone kritiškega posedka oziroma posladka v obliki podcasta. Danes je z nama Leon Zvodar, uradno po Ajpesu, kot je napisal Jernej, slikar, a v resnici veliko več, ustvarjal medijo grafike, risbe, zinov, vezenja, stripov in tudi animacije. V glavnem Leon je vse stranski, primorci pa njegovega štoparja vsakič vidijo na poti domov iz Ljubljane. Pogovarjali se bomo o grafiki, o zinih ter na splošno široki paleti umetniškega arsenala, ki se ga poslužuje Leon. Dotaknili se bomo pa tudi teme rezidenčnega dela, ateljejev in razmerja med solo kariero in kolektivnim delom. Z vami sta tudi Jernej Čučo Gerbec in Maša Žekš, ukvarjava se z likovno kritiko, kuriranjem, pisanjem in umetniškim ustvarjanjem. To, kar poslušate, je kritiški posedek, posladek, paraumetniški projekt, kjer klepetava o aktualnih razstavah in ali dogajanju na področju vizualne umetnosti in kulture. Zelo pogosto pa klepetu povabiva sogovornika, ki je na tak ali drugačen način vpleten v delo v kulturi. Vse pomembne stvari, avtor je dogodke, reference, ki jih omenimo tekom podcasta, jih polinkamo v opis. Torej, če ste na YouTubeu, je v opisu videa spodaj, če kje drugje, denimo na Spotifyju, pa so zapiski zbrani v opisu posamezne epizode. Čekam. Lepo pozdravljeni. Poslušate kritiški posed. Posladek! Posladek! Pozdravljen, Leon, kako si? Živjo, dobrodošli. Ja, zelo hvala ti, da si najo povabil v svoj nov plac / atelje v Postojni. Tako. Na Tržaški, kako si študentje? Ne razumem šale, ali on jo, ti razumeš. A ker so na splošnem... Na Tržaški živijo ponovadje študenti. Vsaj časih je bilo tako. No. Ljubljanski, Tržaški. Ja, lej, Tržaška je Tržaška, povezana. Okay. Gre do Trsta. Okay. Mogoče, če najprej tist, kar smo v uvodu povedali, kar se tega štoparja tiče. Pa smo na začetku Tržaške, ne? Torej, govorimo o štoparju, ki je naslikan, nasprejan. Govorimo o izumrli obrti avtoprevozništva, štopanja iz Ljubljane na Primorsko za časa mojega študija v Ljubljani. Ja, govorimo o naslikanem avtoštoparju, ki je na tem križišču, na Viču, na začetku ali pa na koncu Viče, odvisno od smeri, in ki vas pozdravlja in nekako nakazuje smer, v katero sem se jaz za časa mojega študija vozil gor pa dol med nedeljo in petkom. Ne. Torej, to je tista velika stvar, ko čakate na semaforju, če boste zavili desno na Vič,
pa ne veste, a bi dal žmigovc ali ne, ker itak nimaš kam drgam zavit. Levo pa desno. In gledaš naravnost v veliko stavbo, rumena, na kateri... Rumena gmota, ja. Z maličeno roko, ne? Roka slash cesta. Da je bilo to? 2018, 2019. Spomnim se edin zadnjega dne, to je bil v bistvu zanimiv projekt, ker se je toliko časa vleko, preden smo se uskladili, kdaj se bo ta eksekucija na steno zgodila, da smo prišli tik pred zimo in sem jaz v bistvu ta zadnji dan tega slikanja sem v bistvu delal v snegu, ne? Zjutraj, ko sem se vozil v Ljubljano, je že začelo snežiti, tako da sem nekako hitel, da sem do 4 ure sfiniširal, kar sem pač imel za narest ta zadnji dan in pol sem ob 4 ure je bila že tema, sem se odpeljal domov in nisem, cel dan je rahlo snežilo in sem v bistvu zjutraj, ko sem se zbudil, ta naslednji dan sem videl to fotko nesimpatično tega štoparja v snegu, v zasneženi Ljubljani. Pa se spomniš, kaj si nadomestil? Prej je bilo nekaj druge, bolj to, kaj se spomniš. Nadomestil sem nekega medveda, nek živalski prizor, nekega ptiča, medveda mogoče. Ne spomnim se. Ja, tako kot nek tak debel kos je bil. Neka simbioza živalska je bila. Z medvedjo glavo. Nekaj med kosom vrano in medvedom se tudi jaz spomnim, tako mogoče je bila kakšna kombinacija, ja. Kakšna pa je ta, mislim, a to ima kdo nek plan narejen, kaj bo na tem, mislim, a bo zdaj kdo tudi štopar je nadomestil? Ali kdo ima to čest sploh? A to je Molov projekt? To mislim, da je Molov projekt, kakor sem jaz razumel, se je takrat fasada na novo delala in so pa še na idejo, da bi se pač tudi na novo poslikali, tako da ne vem, kakšen bo rok trajanja te poslikave. Prej fasada zelena, ne? Ne vem, mislim, ne spomnim zelena se. Prej. Ja, mislim, da je bila, ne vem, tako vam spominu. A ja, v bistvu obnova stavbe potem. Tako, ja. Ja sem se lih spraševal isto, ja, če je to kakšen... In so mi zabičali, ne, ta prvi dan, ko sem jaz razmišljal, kako bom izvedel ta prenos, ne, s pomočjo mreža, kako bom to figuro v proporco prenesel na steno, so mi zabičali, da luken v fasado pa ne smem delati, ne. In potem sem probal ta prvi košček selotejpa dati gor, ne, če bi, kaj sem si zvrvijo pomagal, ne, da sem to mrežo spostavil zvrvijo, in ta selotejp seveda ni držav na novi fasadi, ne. Tako da sem malo pogoljofal in sem čist na vrhu in na dnu sem naredil tako mini lukenco, ne. Kaj sem pol tudi zbarval po delu, ne. Kadar kaj bi mogel kaj na uč delati, kar bi... Projekcija. Čez dan bi bilo to zelo enostavno, glede na velikost. Mislim, projekcija je bila opcija, sem imel tudi ponudbo, da bi se pač ta skica sprojecirala na fasado, ampak čist zares kot risarju mi to ne bil noben izziv. Mi je bilo res ta proporc, ne, predimenzionirati, pa tudi moja risba je bila tako zelo neki taki skiciozni obliki, ni bila dodelana, ne, in sem jaz takrat občutek, se neko, nač, rad bi imel tudi ta risarsko svobodo, ne, da se odločim jaz na licu mesta, ne, a naredim roko pol metra malo nižje ali gor, ne, da se odločim na licu mesta. Na kar sem prišel s tem dvigalem gor, in sem videl, da imam jaz, ne, da ima moj ta, to vizualno okno, ne, preden se začne prostorska deformacija, ne, je nekako en meter, ne, tako da čisto res ni bilo dovoljeno, ne, kakšne improvizacije. In sem pol po prvem dnevu, ko sem nekako to mrežo naredil, sem šel v bistvu dodelovati risbo in se odločiti, kje bo dokončno, ne, in kako bo je stvari narejeno, ne. Tak zelo stimulativen, no, risarski projekt. Mislim, zadeva je kar dodelana, ne? Je tale štoper tako. Zelo, ne bi človek sploh pomislil, da so bile težave pri prenašanju. Ja, je kar, mislim, po tej izkušnji sem jaz pač videl eno stvar, ne? Bolj, ko poenostavljaš, večji kot je proporcno česa, teže boš recimo na takmo, recimo na stojalo, če bi jaz bil na tleh, pa bi imel možnost neke podaljšene roke, ne, podaljšenega čopiča, je to ena stvar, ne, ampak ker sem jaz, ker se premikam s pomočjo asistenta od spodi, ki mi na gumbke pritiska, ne, je pa recimo neka diagonala, to, ko sem šel, recimo cesta je bila najtežja, ne, cesta iz leve strani na desno, ko sem mogel nekako neprekinjeno neko linijo peljati, to je bilo, to je ful tehnično kar zahtevno, no. S čim pa je narejeno? Roller, čopič, zelo enostavno. Se nisem kar presentljivo obstojno. Na zadnji, ko sem ga videl, zgleda še kar svež. Ja, zunanja fasadna, dvojna, trojna roka čez vse. Rumen pigment je transparenten, ne, in je
in dobiš takoj neke fleke. Ne? Tudi mislim, da je ta rumena gmota, da, mislim, da so tri roke. No? Tako da bi moglo držati. In bi naredil še enkrat kaj takvega? Bi naredil velikost, to ja, ampak čist ne drug risarski način. Ne? Bi se lotil zdaj. Ja, bi, seveda bi. Če smo mogli začeli pri teh stenskih poslikavah, kar si rekel tudi, da te zanima ta risarski pristop bolj, pa prej, ko smo omenili, da si ti v osnovi slikar, tako. Mogoče nam malo riš to svojo pot različnih tehnik in materialov, kako se je stvar odvila, da se zdaj v resnici predvsem ukvarjaš z neko grafiko, mogoče zdaj že, zdaj kakor malo kle okol gledam, mogoče malo manj, ampak da te folk v resnici zdaj pozna bolj po grafiki, po zinih, po tem vezenju ali pač. Ja, stvari se prepletejo, ne, vas cajto v moji praksi. Ne. Medtem, ko delam sliko, imam na mizi še 20 listov papirja, ne, pa delam zraven risbo, pa imam možgan telefon, pa delam neko to telefonsko ilustracijo, ne, nek hec. Pol imam zraven, imam fotokopirni stroj, pa vas cajt se nekak igram s to risbo, pa sliko, pa se v sliki nekaj odpre, pa vidim možen potencial za stvar, ki bi lahko tekla naprej v grafiki, tako da stvari niso čisto ločene med sabo, se zelo prepletijo. Ne? Ja, ta povezava z grafiko je na mesto, ker tudi grafiko v sliki uporabljam in risbo delam z nekim razmislekom o grafiki. Ne? V sajtu se igram s kakšnimi teksturami, zavrženimi risbami, ne? Čist en tak mogoče grafičen pristop. Ne? Prej pred etrom ne, si omenil, da tudi to vezenje ti ne razumeš kot vezenje, ampak kot nek element. Mogoče kakšno besedo o temu iz vidika tega grafičnega elementa. Vezenje, ne da ga ne razumem, ampak ga spoštujem kot obrt, ne, ker imam sosedo tle čez cesto, ki mi prodajate cvirne, ne, in k njej hodijo resne šivilje, ne, šivilje in razne mojstrice goblenov, ne. In enkrat sem imel eno gospo na obisko v pivki in me opozorila, da to te štrcli tega cvirna, ki meni visijo, ne, iz slike ven, ne, da to je pa grdo videti, ne, da to se dela za sliko. Ne. In sem je razložil, da je pač to slikarski pristop, ne, da jaz to povezujem neko slikarsko prakso tega drippinga, ne, tega cedenja slike, da jaz to razmišljam na podlagi teh cvirno, ne, ampak jo nikakor nisem mogel prepričati, ne, da je to izbrana estetika, ne, tako da čist iz rešpekta do obrtnikov, ne. Je to zgolj urodje, no, v moji praksi. Zgolj ena tehnika. Zgodila se je pa v bistvu, če že govorimo, ne, o tem prepletanju medijev, prav iz nekak razmisleka o risbi. Ne. V risbi sem jaz, sem ful hiter. Ne. Te ideje, ne, pot med idejo in risbo je zelo hitra, ne, in te risbe nastajo in se kopičijo. In ker sem bil mlajši, ne, sem tel to svežino teh risb nekak prenašati v sliko, ne, in sem videl, da v mojem primeru je to pač ne deluje na tak način, ne, in da moram dobiti nek kanal, nek filter, da se to osmisli, ne, v obliki slike. In sem čist po naključju prišel do tega šivanja, ker sem te ohranil enkrat en lep bombaž, ki sem ga v Italiji kupil in je bil tak natur, da bil močen, drugačen, kot je slikarsko platno zgrundirano, ne, in nisem te vidi z risbo gor in sem šel v bistvu s cvirnem, da sem ohranil, ne, nekako to relacijo. Te niti. No, ampak sem pol po tej izkušnji, sem v bistvu videl, da mi ful ustreza, ker delam v sliki to enostavno, hitro risbo mojo, ampak jo s tem procesom šivanja upočasnjujem, ne, in se pol lahko sliki posvetim na način, kot slika pač zahteva od slikarja, ne, da se 100% predaš in da z njo živiš neki cajta. Tako da mi trenutno mi je totalno ustrezano ta prenos. Koliko časa rabim, recimo za eno sliko rabim jaz približno 3 tedne. Ne? In v 3 tednih se okrog te slike zgodi ogromno. Ne? Risbo naredim recimo do 1 minute in se razen tega procesa risanje ne zgodi nič. Ne? Slika je pa ogromno enega razmisleka, ogromno ene kontemplacije, fotkanja, ful enega dela s tem. Ne? Cel proces se zgodi, ne? Ful je en tak širok zanimiv proces. Ampak sledi nekemu načrtu, neki predhodni skici ali se tudi vse skupaj malo bolj organsko odvija pri tvojem delu? Določene stvari se zgodijo organsko, recimo kakšna ozadja se zgodijo organsko, drugač pa sama risba, to je tako kot, če smo začeli štoparjem, zelo podobna stvar je kot recimo to slikanje na nek format velik, ne?
To šivanje gre zelo počasi. Ne. Zdaj, če se jaz spomnim, da bom vmes nekaj totalno razdrl, mi to pobere dodatne 3 tedne dela. Ne. Tako da probam nekako predvideti, kako bom stvari izpelo, ampak nekako predvideti tudi stvari, ki se mi bojo tekom procesa dogajale, na kakšen način bom mogoče primoran nekaj zimprovizirati. Ne. Tako da delno je odprto no, tudi nekim eksperimentiranjem. Ne. Zdaj, konkretno pri tem šivanju, imaš to kakšno posebno šivanko ali zdaj na nekem velikem formatnem platnu, to pomeni, da ti hodiš zadej naprej, zadej naprej, ne, zadej naprej? Sedim. Jaz imam v bistvu en tak, ta zajerno je mi naslonjen, ne, ta cerkveni podokvir, obrabljen, ki ima zgornji tak ovalen del krožni in pol ponovadi jaz upnem to platno, del tega platna, ki ga izdelujem, in pa se zbašam stolom noter v enega od teh delov in sem noter v tej vesoljski ladi. Ne. Tako da je tudi je zanimivo videti, ne, na kakšen način to šivam. Ne. Ker ne da se premikati, če si ti na sredini večjega formata, ne moreš vleči nit vam pa noter. Ne. Ogromno sem se tudi čisto enih praktičnih stvari naučil. Na začetku sem recimo naredil to nit, ki jo ročno vlečem z iglo. To je predzadnja igla iz smeri debelih igel v tisti košarci legendarni, če imate pred očmi, ne, ki je taka okrenslana košarca in imaš set igelc. To je predzadnja, ne sme biti najbolj debela. In v štartu sem imel tudi to nit, sem jaz naredil ne, dolgo, recimo en meter in sem rekel, da ne bom ves cajt te vozelčke delal ne, in bom v enem šusu prav to narediti, ampak ne gre to tako. Ne. Nit daljša, ki je bolj se ti bo, več problemov boš imel. Facla se ti tako, sprot, facla, ne. To izraz, ja. Ja, pa, začne se muckati nekaj, gre tokrat skozi platno, ne? Ja, to ne, ampak to faclanje pa pol, čeprav se na začetku tudi mi je bilo zanimivo, jaz ta slika recimo predenjo napnem na podokvir, ne, to je ta zadnja faza, ta vezenina, rata slika, ne, preide v en drugi status, mi je ful zanimivo videti to hrbtno stran slike. Ne? In tudi zgodilo se je že, da sem na podlagi hrbtne strani slike se lotil nove slike delati, ker sem videl, kakšne zanimive relacije se v bistvu na tem hrbtnem delu platna dogajajo z raznimi preslikavami, temi neuspelimi šivi, ne? Temi cvirenčki, ki štrlijo dol, te vozli in vse možno. Ne? Tega nisi sosedi pokazal? Soseda bom en dan povabil, ja, ki prodaje cvirne, da vidi to. Ne? Pa da povejo v redu. Zdaj mi že skoraj malo škoda, da še nismo nje povabili, da bi še kaj ono povedala. Govoriš o tem procesu, načinu dela, risbi in temu. Grafika je zdaj spet nek tretji način dela, kot proces tudi popolnoma drugačen v pojenem smislu. Kako se zdaj ti z grafiko potem spopadaš? Zelo pomembno orodje pri meni, je ves sajt sem nekako grafiko razvijal v dialogu z tehnologijo, ki sem jo uporabljal, sploh sem jo zmeram fetiš na neke zastarele tehnologije, recimo starejši telefoni. No in glavno orodje pri moji grafiki je fotokopirni stroj, ki se povezuje pol tudi z zinom, ne? Ampak se mi zdi prav grafika ves sajt teče v dialogu med risbo in zinom. Prvi del je skor vedno nekako uporaba tega fotokopirnega stroja, po možnosti, kakšen star, obrabljen, pokvarjen fotokopirni stroj, ki ima neko specifično napako, črtice, šum, kakšno steklo počeno. So recimo taki elementi, ki me zelo stimulirajo. Govoriš pa o laserskih fotokopircih, ne o riso to. Ne riso. Govorimo o črnem tonarju ves cajt. Ne. Nobenih barov, barva se zgodi eventualno pol v prenosu v sitotisk, če se odločim za to. V glavnem, jaz imam fetiš teh starih, napol pokvarjenih fotokopirnih strojev, ki so nek umestnik med risbo in grafiko. Ne. In iz tega to je nekako s tem štartom vedno. Ne. Kar se v grafiki končni pozna kako? Ki se v končni grafiki pozna kot možna zgolj sam povečava. Ene fotokopije so same po sebi z vsem eksperimentiranjem, s plastenjem, s prekopiranjem, isti papir daš noter v kopirni stroj večkrat, pa se ti zgodijo neko plastenje črnine. Se lahko zgodi zgolj kot povečava neke fotokopije. Lahko se zgodi zgolj kot fotokopija, kot nek dotičen detalj v grafiki. Različno, no. Mogoče čist kot nek osebinski, konceptualni pristop. Največkrat je že medij sam po sebi čisto dovoljno. Že sama uporaba izbira samega urodja
je včasih čisto dovolj. Ne. Zdaj smo veliko povedali o različnih tehnikah, kaj pa mogoče kaj vsebini, kakšne specifične vsebinske usmeritve, ki te zanimajo pri svojem delu, ali pa mogoče kakšni koncepti, iz katerih izhajaš, pa niso na prvo žogo vidni? Pri sami sliki se mogoče izogibam tega, ne, da bi s prstom kazal določeno smer. Ne. Čeprav se recimo s temi zadnja platna imajo neke prepoznavne potiske v ozadju, ne, recimo ta za mojim hrbtom imamo, ne, ta dvojec. Ne, kaj to, dirty dancing? Dirty dancing v morju, ne, ta dvig ženske iz morja ob sončnem zahodu, drugi je pa uporabljen imidž iz plakata za samo obrambo za ženske. Ne, tako da se in je v bistvu to zadje tako močno, da samo po sebi, ne, namiguje na možno vsebino. Pri tem ne želim direktno vplivati in usmerjati na gledalca, čisto odvisno od mogoče od dela. Ne. Mogoče si v štartu zastavam neke elemente, ki jih želim združiti med sabo. Ne. Po se pa tekom procesa vidim, kam se ene stvari se zapeljajo res v smeri vsebine, ne, nekih jasnih asociacij, druge pa pač ne, ne. Druge so pa mogoče zgolj kot, ja, neke risarske eksperimenti, recimo. Ne. Ker pogosto gre za neke kombinacije, mogoče, kakor v tem primeru, nekih izhodišč, ki so mogoče vsebinsko malo bolj določljive, pa vključevanje zraven kakšnih čistih dudlov, pa neke račke, pa neki stikmeni, neke take bolj preproste, humorne, cinične zadevice, ki nekako bolj ali delujejo zgolj kot eno kras, ali pa mogoče celo poudarjajo neko vsebinsko noto, ampak na tak dost neobremenjen način, kot praviš, no. Bi se strinjal s tem. Ker zdaj, če to je neka račka od spredi, ne? To je izvezena, to je v bistvu iz jajčka ven. To je račka iz počnega jajčka, ne? S predolgim klunom, ne? Ja, mogoče čist neka ta prenos risbe razbrani samo resnost, ne? Tega potiska, ne? Tega imidža družbeno-kritičnega ozadja, ne? Mogoče tudi v tem smislu, ja. Določene stvari se mi pa čist poklopijo, recimo ta slika je bila prva slika, ki sem jo naredil v novem ateljeju. In ko sem jo končal, sem videl, da ne vem, zakaj sem se odločil, ne spomnim se, zakaj sem se odločil za to podobo tega počnega jajčka, ne, tega rojstva, ne. Ampak se je nekako poklopilo s tem novim začetkom, ne, uporabe prostora in, ne, po 10 letih dela v prejšnjem ateljeju se pač navajam na novo okolje. In sem rekel, mogoče je pa to, ne. Torej, to je v tem ateljeju, v katerem smo nastali. Tako. Ok, to je potem dosti sveže. Prejšnji tvoj atelje se je nahajal v Pivki, zdaj smo v Postojni. Ja, prejšnji atelje je bil v sklopu Galerije Hiše kulture v Pivki, 10 let. To je pa zdaj drugi resni vmes, sem bil uporabnik enega manjšega prostora na Metelkovi. Ampak se je... A to je prostor, ki so ga zdaj dal... Črne mačke. To je tam na prehodu med Prijali ali v... Ne, a niso Črne mačke. To je nad Alcatrazom, prostor nad Alcatrazom. Aha. Med Alcatrazom in Gromko. Zgore, ne? Zgore. To je majhna sobca, primerna recimo za kakšno risbo. Takrat sem imel ideje, da bi mogoče tudi ta moja zinovska čitalnica s kakšnimi zin dogodki, da bi imela neko dvojno lokacijo med pivka kot periferija, bolj fajn bi bilo med nekaj atelje tudi v centru, ne, da sem ves cajt na relaciji pivka Postojna, pivka Ljubljana, ampak se je pol zgodila ta selito. Tega prostora čisto res nisem utegnil uporabljati, ker sem imel dela s tem novim prostorom in je... S tem, o katerem smo zdaj govorimo. To je novi prostor v Postojni, na Tržaški 27. Tako da ja, trenutno uporabljam en atelje, en prostor, kar je čisto dovolj. Ne. Ja, pa to je vključevalo tudi selitev vse tvoje opreme in teh strojov in to, kar imaš za tisk, kar je tudi, ko je bilo v Pivki, je pač oprema bila tvoja. Čeprav je bilo v bistvu v neki souporabi, čeprav razumem. Ja, večino stvari, kar se sito tiska tiče, je pač moje in od kolega in prijatelja Marka Šajna, kar je pa ena preša z Linores Lisores je še tam. Glavno Pivka je pol šla v nabavo svoje opreme, tako da imamo v bistvu tle na... V majhnem radiju imamo praktično zdaj dve grafične delavnice, kar je vseeno plusna.
Pa ti si še upleten v Pivko in njeno delovanje, program in tako? Jaz sem po potrebi zunani sodelovec, ja. Če se kakršnekoli grafične potrebe predstavijo, lahko pomagam. Ne. Če sem prav videl, boš imel letos neko delavnico, ne, še v Hiši kulture Pivke, kasneje, ker sem gledal po programu. Ja, to je sklop teh poletnih, predpoletnih grafičnih delavnic, petdnevnih delavnic. Zdaj mislim, da je že tretje leto, ko se grafika povezuje z poezijo. To bo sklop štirih grafičnih delavnic, 200 izpeljani, še 200 za oddelati. Zdaj, zanimiv projekt. Ja, kot sem sam toh malo omeni, se mi zdi, da je fajn, da ljudje tudi slišal, ker mislim, da se lahko prijavijo in tako, ne. Ne, ne gre na prijave, to je v bistvu na povabilo, ne. To se Kustosinja galerija odloči, ponavadi je tako, da sta dva fanta, dve punci, zmeram pol, in se dela na temo določenega pesnika. Ti govoriš sicer zdaj, da si v ateljeju, kaj je en prostor, meni se zdi distinktno dva prostora, ker imaš dejansko prostora, če na eni in drugi strani hodnika, ki sta tudi vsebinsko različna. Ne? Imaš delavnico, ki je res grafična delavnica in druga stran, ki bi lahko bila pisarna ali pa konferenčna soba ali kakorkoli, mislim pač večfunkcijski prostor. Ne vem, kakšen prostor si se imel v Pivki, si bil navajen tega deljenja, nisi bil navajen deljenja. Ja, sem imel v Pivki, je bila v bistvu zelo podobna postavitev dveh prostorov. En je bil moj atelje in zinovska čitalnica, Zinko Tiček, nek prostor za druženje, vse ob enem, nek atelje odprtega tipa. In čez hodnik je bila pa grafična delavnica. Tle v Postojni se je zgodilo dosti podobno, zelo podobna kvadratura, edin mogoče. Sami prostori so malo bolj kockasti in so bistveno bolj praktični za delo. Ta sejna soba, ki si ti rekel, je moj osebni atelje. Sejna soba zgleda sem zato, ko sem mizo zdaj postavil drugače. Je malo bolj delavniška, ne, malo bolj ateljejska zgleda. Čez hodnik imam pa zelo podobno kot v Pivki, je pa ta grafični del, grafična delavnica in tudi Zinko Tiček, čitalnica in ta moj zinovski arhiv se zdaj nahaja v prostoru z grafiko, kar se mi zdi bistveno lepše povezano, smiselno povezano kot prej, ki je bil del mojega ateljeja. Ja, pa je ta hodnik, na hodniku smo nek špajs zimprovizirali v pralnico za sita, tako da plac je super, no. Mogoče še malo bi te vprašal, kaj je ta secret sauce, da uspeš dobiti atelje na takih perifernih lokacijah. Mogoče tudi iz osebnega zanimanja, ker tudi sam iščem prostor na recimo v Novi Gorici, kjer je pač težko najti karkoli primernega oziroma cenovno dostopnega. V Pivki mi je to sicer bilo res v sklopu Hiše kulture v Pivki, ki je sklepan, ne, pač projekt, ki je nastal pred 10 leti, kot si rekel, in je lažje najti, če zadevo narediš kot nek koncept, ki vključuje več stvari. Tukaj pa dejansko gre za izključno atelje, ne, sredi Postojne, tudi lokacijsko postavljeno fantastično, če pomislimo na geografsko razpršenost Postojne, ko sploh človek prije do ničesa takega. Ja, Hiša kulture je bila v bistvu aktivna že od leta 98 in tam je pač leta 2013. Se je to staro vodstvo se je zamenjalo in sem dobil možnost uporabe atelje, ki je bil že prej atelje. Tako da je bila, kar se infrastrukture tiče, je bil praktično, prostor je bil preskrbljen. Ne? Mene je takrat Dime Temkov klical in mi ponudil uporabo prostora. Njegovega bivšega ateljeja, on je bil tudi grafik. Mojca je prevzela kuratorski del galerije, tako da čist zares nisem prišel v prazen prostor. Ne. Tudi je čuto, če prideš ti v prostor, ki je že bil atelje, ima že neko to delovno energijo in tudi v Pivki, recimo, sem se fajn počutil in ta prostor v Postojni bil šiviljski atelje. Je bila tudi čisto na ključe in sreča, da sem pač od kolegice slišal, da Šivilja zapira to njeno obrt in da obstaja možnost, da se bo prostor oddajal. In sem šel na en pogovor, malo sem šel potipet, kakšen prostor je to. In sem v trenutku, ko sem prišel v ta prostor, sem začutil, da je to super delovni prostor, da ima že pač neko to delovno energijo. In sem pač tudi Šivilji povedal, da delam jaz slike na ta način, da se s tem cvirnom ukvarjam in šivam. In sem rekel, to bi, če
če ne bo šlo res kaj narobe, ne, je to plac, ki je namenjen za to, kar jaz delam. Je bilo pa zanimivo, tudi ta šivilja je bila odprta leta, ne, ko smo bili mi mulci, ne, smo še skejtali, ko smo bili mulci skejteri. In smo, v bistvu so nam tle od prijatelja, mati je delala tle kot čivilja, ne, smo tle prvi ponaredk skejterskih hlač so nam tle naredile, ne, ženske, tako da ti se v bistvu vračaš. Jaz se vračam. Na mesto kreative. Upam, da ne že zaključujem krog, ne, upam, da se sam vračam. A bi mogoče zdaj prišli na ta zinkotiček, ki si ga omenjal? Zdaj, ti imaš verjetno eno izmed najobsežnejših in raznolikih zasebnih zbirk zinov pri nas, da vemo. Mogoče najprej na splošno o zinih, kdaj so te zini začeli zanimati. V bistvu smo se odločili, da bomo spregovorili besedo ali dve o zinih iz večjih razlogov, in sicer en razlog je ta, da tudi jaz zdaj v okviru dobre vage skrbim za zin čitalnico, občasno kuriram kakšno zin razstavo. Jernej je imel zdaj eno razstavo zin vitrin, ki je v bistvu nastala v sklopu tega zin vitrin natečaja v dobri vagi. In torej zdaj Leon, ki pa je pač zin mester, ne. Tako da zdaj v bistvu smo nek ta brmunski trikotnik zinov sklenili tukaj, pa bi mogoče Leon povedal o tem, kako si se ti zini sploh srečal, glede na to, da si ti ta napol pionir zini pri nas. V bistvu se nas spomnim prav točno in dotično, kdaj se je to zgodilo, ne, kdaj sem držal prvi zin v roki in rekel, da je to to. Bolj se spomnim, mogoče sem bil pred zinom, sem bil stripom bolj povezan, ampak sem bil pa zmerom fasciniran nad fotokopiranimi publikacijami. Ne? In to so bili lahko včasih neki fotokopirani katalogi iz skatešopov, recimo se ta low quality, ne, da se, ne, to je meni izmerno ful dogajalo. In tudi, ko sem začel študirati v Ljubljani, sem ful pregledoval te plakate, ko ostajajo na fotokopirani plakati na raznih billboardih. Ne? Določene stvari sem zbiral, pa kakšne imidže ven narezal. Tako da se je v bistvu mogoče čisto neka ta ljubezen do te fotokopije v kombinaciji recimo z neko risbo odprej. Prav prvi zin je pa po moje bil vezan tudi na to mojo skatersko mladost. Ne? To so bile po moje prve stvari, pa recimo muzika, ne? Čist vezano na neko subkulturo, recimo hardcore, punk, skate, recimo subkultura. Je ogromno tega sproducirala teh zinov, ne? Kot nek internetni kanal obveščenja, na kaj se na določenih scenah dogaja, ne, kaj se dogaja recimo na goriški hardcore sceni, pa kaj se dogaja na mariborski hardcore sceni. Ne. Ampak meni je bilo zmerno to fascinantno, kako je to zapakirano, ne, v to slabo fotokopijo. Ne. To je bil recimo nek ta drive, ne, da me mogoče medij sam potegne in da sem ga pol začel, da sem začel kopati po temu, ne. To je zelo tak proper origin zinov, način, ja, ki ga opisuješ, kot so zini prvotno nastali, se reproducirali in bili mišljeni, da so taki zelo naredi sam, poceni, praktični, take stvari. Praktični, ampak z nekim občutkom za estetiko zmerom, ne. Recimo tudi zdaj, ko sem te poslušal, ne, sem se spomnil, en vir teh zinov, ne, je bil, so bili mogoče tudi bukleti, te knjigice v LP-jkah. Recimo ta ista scena, ne, se je ogromno dalo v estetiko teh plošč. Ne. Recimo tudi plošče so bile doskrat narejene na platnice na sitotisk, noter je bil narejen nek buklet, ne, kot fanzin. Ne. To so bile stvari, recimo, ko so mene, so me zanimale. Ne. Ja, se je tudi plošče, dokler je bila tehnologija malo bolj dostopna in razširjena, so včasih nastajale v bolj grunge oziroma punkovskih ozadjih z manjšim budžetom, in posledično tudi potem, če si šparal, ne, pri vsemu, si lahko šparal tudi pri izdelavi vsega, kar prije zraven s ploščo, ne, kar je takoj potem povleče za sabo ta način estetike, prišparaš, narediš, ne, ali fotokopijo, ali sitotisk, ker je bil mogoče lažje pred to vse prisotnostjo fotokopircev in lasercev, ne. Tako da ja, mislim, da je, da to gre z roko v roki, ne. Mm-hmm. Je pa res, da se je zdaj zin kar razvil, ne, kot medij, da je tudi več ročno izdelanih stvari, ko bi rekel, materialnih stvari, no.
ti si verjetno to spremljal nekako sočasno, ko se je zim nekako zgodil ta prerod, ne? Kako se ti doživljal, kako ste se ti v bistvu tudi potem spreminjal svoje delo? A bi rekel, da ima nek comeback trenutno zin, ali imamo sam mi, ki se prej z njim nismo ukvarjali, feeling, da ima comeback, v resnici je pa sam coming? Meni se zdi, ja, jaz sem ga dojemal zin leta zgolj kot nek medij, neke subkulture določene ali pa različnih subkultur, do trenutka, ko se je začel pojavljati v galerijah, ne? V nekih umetniškem krogu. Ne? In sem začel v bistvu spremljati, kaj se s tem zinom. Ne? Začel se je mogoče zin kot ekvivalent katalogu, recimo, ne? Ker nimaš za katalog ob razstavi, ne? Narediš fotokopiran zin, z malo več občutka za neko originalnost te publikacije, ne? Na kar se je zgodil totalen razcvet, ne? In poplava teh zinov po vseh možnih inštitucijah. Zini so šli v nekaterih primerih v smeri knjige umetnika, v malo bolj resne umetniške medije, dražje, predvsem dražje medije. Meni osebno se zdi, recimo tle prav pri nas v Sloveniji, da je bilo neko obdobje, ki je zin res zacvetel. To je bilo takrat, ko so v MGLC-ju naredili to pregledno razstavo zin produkcije v Sloveniji. Je pa prisoten zdaj, ne? Je prisoten, spreminja in cveti po svoje z vsako novo generacijo, ko vstopa na sceno. Tudi recimo, v Vagi sem šel malo pogledati, kakšna je novejša produkcija zino, kaj mlajše avtore zanima. Ne? In sem recimo primeril s tem, kar se v našem krogu dogaja, kar se je dogajalo. Je bistveno mogoče drugačen pristop, je, kar se same tehnologije tiče. Ne? Več je tega generičnega laserskega printa na nek gloss papir, recimo to, da ti zin daš kot fajl v fotokopirnico in ga prevzameš. Ne? Mi smo raje, ne, sami eksperimentirali s nabavo papirja, z izbiro samega stroja, z celim procesom tega prehoda, fotke, risbe, grafike v nek drugi medij, kar ni nič narobe, ampak je čist neka moja osebna preferenca, kar se izbira tehnologije tiče. No. A se ti zdi, da ker so se zini tako razcveteli, da se določeni ljudje, umetniki, ustvarjalci poslužujejo zina sam zato, ker je zdaj to v takem porastu, pa jim mogoče zin ni pisan na kožo, mogoče glih na tak način. V bistvu, sprašujem se, kaj si ti misliš o tem spektru, torej na eni strani, zin je za vse, zin lahko naredi vsak, dejte vsi delati zine, to je ful dober. In na drugi strani, glej, sam zato, ker si umetnik, ne pomeni, da moraš nujno zin narediti, ker mogoče zin ni nekaj, v čemer ne nujno, da nisi dober v njemu, ampak enostavno pol neko printanje, kot si mogoče prej omenil, nekih fotografij, nekih reprodukcij na glos papir, ko jih jaz nesem v, ne vem, foto šiška, pa da mi jih oni sprintajo pa spnejo, sam zato, da jaz zdaj imam nek zin, nima pa neke te inherentne zin lastnosti, ne rečem, da ga to naredi manj legitimen zin, ampak ne, ta spektr se mi zdi, da je, pa mogoče ne sam nek linearni spektr, pol je tudi še to, kar si prej omenjal, to vprašanje, kje je zdaj meja med zinom in revijo, zinom in katalogom, zinom in umetniško knjigo zinom in sam neko zbirko nečesa, to, kar sva tudi prej gledala, da ja, imam neki na papirju, nočem tega stran vrž, bom zvezal skupaj, pa bo zdaj to zin, ne. Kakšno je tvoje osebno mnenje, kar se teh razmeri, teh parametrov tiče in a se ti zdi to, da je sploh pomembno o tem govoriti, ali je zin, a je ravno čar zina to, da je ta forma in način lotevanja zina tako svoboden? Ja, kot medij je zelo priročen, zelo enostaven, recimo sploh za avtorja, ki nima svojega ateljeja, ki nima možnosti delati formata, ki nima možnosti razvijati fotografijo, kakorkoli, ne, zelo praktična stvar je, tako kot je praktična risba, rabiš en kemični svinčnik, pa en list papirja, eno hrbtno stran položnice, si preskrbljen, ne, in lahko delaš praktično cel dan, ne. Ja, tako je odvisno, kakšen tip umetnika želiš biti, ko me sprašuješ po mlajši generaciji, ne? Če se hočejo vključiti v tok in biti umetniki in je zin odgovor za to, da bojo priznani kot resni umetniki, da bojo sprejeti kot umetniki,
Zin je samo še en medij. Ne? Enkrat sem dobil vse eno opasko z Mihom Prnetom, sva del Belega sladoleda, ne? Slikarske skupine in istoimenske samozaložbe, s katero iščeva neko specifiko v risbi, izdajeva predvsem svoje zine, ampak sva izdajala tudi druge. No in sva enkrat bila deležna opaske, ne, da nisva tretirana kot resna umetnika, ker se preveč posvečava zinu, ne, in zin ni stvar, ki lahko živi, ne, enakovredno neki sliki, risbi, grafiki, recimo, ne. Ampak zato, ker je njena prezentacija, ker je prezentacija tega medija v nekih galerijah, ki je ekvivalent temu, da si ti kot umetnik uspel, če imaš pač neko razstavo v neki galeriji, medtem ko zdaj imeti razstavo zinov je napol kontradiktorno, kot si mogoče prej omenil. Mislim, da sama narava zina pelje v neko drugo smer, ki je zelo zanimiva, ne, recimo za enega umetnika. Lahko je zin tudi del razstave, lahko je fotokopija del razstave, ampak se mi zdi, da mene, recimo, meni specifika samega zina, zakaj me še zmeram po vseh teh kopijah, teh risb, ne, teh slabih fotokopijah, kaj me še vedno drži, je to, da pač spremljam, kaj se dogaja samim strojem, z okolico, z naklado, z distribucijo, kako te stvari v neki primerjavi z neko resno produkcijo revij, magazinov, česarkoli drugega, ki ima neko malo bolj resno naravo, malo bolj profesionalno po izgledu. In neko to estetiko, da si pač sam upravljaš z vsem kar z celim procesom, to je recimo mene, vidim ves cajt neke možne kvalitetne povezave z nekim sodobnim artom. Ne. Ker mi na primer v Dobri vagi, ko imamo letno ta zin vitrin poziv, recimo vsake tok časa ljudje pošljajo zine, ki, za katere imamo mi problem, a jih sploh resno kategorizirati kot zine, ker zgledajo preveč kot neka napol, kot nek letak, neka publikacija ali pa res preveč dodelana proper knjiga. Napol, knjiga umetnika. Ja. Ja. Tako da, kako ti ločuješ? Ali pa, ja, ne vem, ali pa ti Jernej, kot tudi dej, kaj si hotel, zin delal. Ne? Sem hotel nekaj reči, ne, da meni je zanimivo, ker sem v zine nekako kot spoznal zine preko fotografskega medija, ki ima čist drugačno specifiko dela, čist drugačno specifiko tudi produkcije in fotografija že v same osnovi, če želiš imeti odtis, zahteva neko nivo produkcije, kljub vsemu, ne? Tudi če delaš v temnici, zahteva nek drug tip produkcije, kot recimo neka fotokopija, je tudi spraviti pač fotografijo na papir ali pa v knjigo je čisto druga zadeva, kot fotokopirati neko fotografijo, ker že nekdo dal recimo v neko revijo ali kaj takega. Ne? In v fotografiji je bilo, ponavadi so se ljudje naslonili na črno-belo, včasih tudi na barno. Spet ne moreš pričakovati iz tega načina produkcije kot doma, ne moreš tega natisniti na nek slab inkjet printer ali pa nek laser, zato ker zgubiš kvaliteto in to pomeni, da že pri izdelovanju zina potrebuješ nek nivo produkcije, da je zadeva vsaj do neke mere kvalitetna ali pa reprezentativna, razen če zdaj spet se odločiš, da greš v črno-belo in boš zgubil določene detalje in tako dalje. Ne? Je pa definitivno izbira papirja recimo popolnoma drugačna pri zinu, kot recimo, če bi ti delal fotoknjigo. Ne? Jaz si težko predstavljam, da bi nek fotograf, ki bi delal nek mali fotozin, šel v smeri glos papirja. Ne? Ja, ampak to je kar zelo pogosta praksa. Ne? Imam fotke in to je vse, kar vem in vse, kar imam. Kaj naredim, približanih razporedim noter v nek PDF, upam, da se bodo strani poklople, polko bom to spel. Ne, sem v nek ta foto something, kjer mi to naprintajo, rečem, da prosim ne najtanjši papir, ne, ker to ne bo lepo. In pa oni to sprintajo in po možnosti mi še spnejo. In so zelo pogoste te, to da je glosi, to da potem, ko ti to prepogneš in spneš, ne, se ne izide, ker pol je to treba porezati, pa se poreže fotka, ker je pač predebel papir na konc, pa ima preveč strani, pa take zadeve.
bom tako rekel, da z svojih lastnih izkušenj, sploh v Sloveniji, kjer je manj teh prostorov, kjer lahko ti tiskaš fotko ali pa placev, kjer bi dejansko bili bolj usmerjeni v umetniško ustvarjanje fotok in podobnega, je dejansko zelo težko pride do tega, da boš dobil papir, ki ni glos, ki ni, ne vem, 200 gramski za foto. Tudi težko je kakšne te foto neke oziroma neke te tiskarne prepriča, da ti bojo natiskali na to, ker so navajeni, da pač, ja, valjda, če zdaj fotka, bomo to naredili na, ne vem, 200 gramsko, zato da lepo zgleda, ker delamo nek katalog za nekoga komercialno, ker tist pač zgleda dober, ne, za to, kar se porablja. In po mojem se tudi zgodi, zdaj, ki se tako povedala, ne, da se to dobivate, mogoče je prav to iz istega vidika, kot pač, ko delaš zin, hočeš imeti zadevo po ceni in v majhni nakladi, ja, lažje je mogoče prepričati tiste, oziroma se s tistim izmeni, da dobiš na nek papir, ki ga oni že imajo in ga ne rabiš ti iskati nekemu dobavitelju papirja, pač vzameš tisto, kar je najcenej, ne? In na koncu se to izkaže mogoče, da je to res glos papir. No, vse se mi zdi, da gre tak dvorezen noč, se mi zdi, ne? Po eni strani, čist smiselno, to, kar si zdaj ti rekel, in med drugim point zina je, da ti prideš najcenejš možen čez in da delaš s tistim, kar imaš. Po drugi strani pa recimo se nekateri res posvetijo tem svojim zinom, da so res kvalitetno estetsko dodelani, ne, da so speti na lep način, da so naprintani na primeren papir, da so mogoče malo bolj izvirnega, a še zmer primernega formata, da imajo, ne imaš, da so lepo popisani, oštevilčeni, da gre za nek zanimiv print, pač v glavnem ful enih detajlov, s katerimi ti lahko dosežeš nek estetsko dodelan, lep, izviren zin, za katerega si v bistvu ful preveč energije uporabil, glede na to, da gre za zin. Tako, se mi zdi, da it goes both ways. No, mislim, da mogoče pri zinu je tudi ta taktilnost samega produkta zelo pomembna, vsaj meni je, in je potem izbira papirja zelo pomembna, kar pa pri risbi, pri fotokopijah in pri vsemu temu ti dobiš papir, ki ima nek drugačen fil, kot recimo te high gloss papirje za fotke. Ne? In mogoče, da je pač, ne vem, v fotografiji najtežje prije do tega produkta, kot kar, ne vem, z neko risbo, ko si rekel, ti vzameš nek papir, vzameš položnico, evo, ima že dva tipa papirja, ki skupaj ustvarita nek občutek. Mm-hmm. Ja, fotozin je tudi nekaj drugega, ne, od risarskega zina, odvisno tudi od narave risbe, ampak ja, s fotko, vsak fotograf se bo verjetno, se bo nekako tel približati fotografiji, ki mu ustreza tudi z to reprodukcijo lete, ne, in z vsem in s papirjem. Meni je pa recimo risbo, če jo delam v relaciji z zinom, z drugim medijem, da prehaja risba v drug medij. Razmišljam tudi o tehnologiji, ne? Razmišljam o samem mediju, vem, da se bo zgodilo, če bom pač delal risbo z barvicami, se bo to nekaj v temu filtriranju skozi fotokopirni stroj zgodilo, tako da isto je z rizo, v rizografiji. Ne? Ti, kot se greš separacije, moraš pač en toliko je treba poznati medij, ali pa se mu totalno prepustiš, da dobiš ven nekaj, kar bo težko ta tvoja fotka v osnovi, ne, pride do nekega tehničnega odmika od originala, ne, kar meni popolnoma ustrezano. Nekaj damo v peči, iz peči potegnemo nekaj drugega ven. Ne. Sem še lončarstva se moraš lotiti. Prej si omenil ta beli sladoled. Uh-huh. Kaj se zdaj dogaja z belim sladoledom? Trenutno beli sladoled visi v obliki slikarske razstave do konca marca, do 22. marca v Generali galeriji na Dunajski, v Ljubljani. Počasi se približujeva 20. obletnici najenega skupnega delovanja, kar kliče po neki pregledni razstavi oziroma na čemu, na večjemu. Z Mihom sva v kontaktu ves čas, sodelujeva vsako svojemu ateljeju, delava pa svoje stvari in jih pol občasno si preko risb pošiljava, kaj kdo dela, ne, in se začuda, se zmerim te naša motivika, se prepleta, ne, sva nekako telepatsko, sva povezana vsak na svojem koncu, brez da bi si sugerirala, kakšne elemente riševa. Ne, ti imaš ful nekih telepatskih sposobnosti. Jaz sem
ena sama čakra na odprta. Ampak torej, gre torej za dela, ki jih dela ta vsak svoja in jih potem nekako skupaj skomponirata, ali gre za dela, ki jih pol skupaj naredita? Če delava skupaj, so to v glavnem projekti za galerije, kakšne stenske poslikave, drugače samo sliko ločeno delava vsako svojemu ateljeju, risbo delava vsako svojemu ateljeju, združujeva se idejno, pa ja, čist stvar projektov. Ne. Kako pa potem v bistvu ločite, kaj je samo Leon, kaj je samo Miha in kaj je Beli sladoled? To je pa zelo en tak zelo zanimivo področje, ne, glede na to, da ločuje. Začela sva, Beli sladoled se je začel s to zbirko teh antišal in stripov, ki sva jih leta 2005 na takratnem skupnem delovnem mestu delala ob risanju teh animacij. Ne. Sva zraven še te šale en drugmu pošiljala na tipkovnico računalnika in čakala, kdaj se bo kdo zasmejil, ne, da bi provocirala ta suhoparen ambient v prostoru. Začel se je Beli sladoled kot skupno delo, ampak se pa v smislu, ker se rada poimenujeva kot slikarsko skupino, čeprav so sam dva, ne, delava pa ločeno. No. Delava ločeno, ampak iščeva druge možnosti kombiniranja najnega dela. Ena stvar je recimo te najni oblekine, ceglasti, ne, na različne načine. No. Zin je mogoče še ena taka stvar, ki najo povezuje na razne te zinovske zbirke, ki sva izdajala slovenskih avtorjev. Odkud pa ime? Beli sladoled je v bistvu neka groba osnova, je bila najna ideja, ampak jo je, ko so se na glas takrat na šihto pogovarjala o možnem imenu skupine, je najin takratni sodelovec to narobe slišal in je iz bede od sladoleda slišal Beli sladoled. In je to tudi tako, en tak čuden akcent je na ta Beli sladoled je naglasil in sva rekla, to je to. Sladoled? To je sladoled. To je tako kočevsko. To je. Ja, se spletna stran pa je Beda od sladoleda, ne? Beda od sladoleda ni večna. Strani internetne ne obstaja, samo blog. Aha, kar je mogoče tudi zdaj, ne, v poplavi teh vseh družbenih omrežij in filtrov, ne, mogoče pa spet blog enkrat zaživel, ne. Je pa živno, to je edini najen virtualni kanal, ne. Praviš, da sta skupaj delala animacije, se še zdaj kaj ukvarjaš z animacijami? Ali bi te vzela čist preveč dela? Ne, ker sem se pač, animacija je, ja, je muko trpno delo, ne, to je strip album in animacija, to sta dve stvari, ki sem jih zmeram ceno pri, ne, pri avtorjih, ne, za animacijo, ti rabiš ogromnega dela, da vse te tvoje risbe zaživijo, ne, ti rišeš in rišeš dneve in tedne, preden prideš do par sekundnega nekega giba, da vidiš, da ta risba zaživi, ne. Ukvarjam se z enim takim hibridom, sicer je animacija, ker prihaja do gibanja, to so te moje noodle animacije, s tem predpotopnim Samsung telefonom. Ne. Je še vedno v igri ta telefon? Ta telefon je še živ, ne. Jaz ga enkrat na leto, dvakrat na leto žgem in to kar dela. Ne. Tako da se ukvarjam v bistvu z animacijo na en tak zelo primitiven način. Ne, ne maram komplicirati, ne dolgovezim, tako tako zelo kratke haiku vsebine, ne, rad na en humoren način. Sem mogoče ta noodle, to si ti začel na neki rezidenci, če sem jaz prav zasledil, ali kako ja, se to začelo? Ja, noodle 2014-15 sem bil jaz na rezidenci v Berlinu, decembra meseca, in se spomnim, takrat sem jaz prišel v Berlin in sem videl nekje na internetu, da Banksy da nekje na neki rezidenci, ne vem kaj, na nekem gostovanju in da bo mesec dni vsak dan izvedel neko akcijo na ulici in jo tudi dokumentiral in objavil na internetu, da bojo ljudje pač spremljali, kaj se dogaja. In sem neko super. Jaz imam tudi eno fajn idejo, ne, naredil bom eno mailing listo mojih znancov in po potrebi dodajal folk in bom vsak dan v Berlinu beležil, ne, dokumentiral moje življenje v Berlinu skozi to animacijo, ne, in sem vsak dan pošiljil na te naslove, ne. In potem je začela tudi interakcija, prek takrat je bil recimo mail, je bil še dost aktiven, pa so vsi na mail odgovarjali, zdaj pošlaš 10 mailov, pa dobiš 2 nazaj. In je bilo zanimivo v bistvu, kako je folk dojemo. Eni sploh niso vedeli, kdo to pošilja, ne.
Eni so me prosili, če jih lahko v angleščini, ne, kolegi, da je vseeno to preveč, da imajo radi risbo, ampak da to je pa vseeno preveč, jih lahko unsubscribe-om in podobno. Tako da se je začelo nekaj dogajati okrog te animacije. To bo še pred GDPR-em sklepam. Ja, ja, seveda. Je še ni bilo gumba potem, ne? Kaj pa je šlo za eno animacijo? Toliko, kaj je bilo zanimiran? Imaš v bistvu na YouTube-u imaš kanal, ki ga sicer ful težko najdeš, ne? Ga moraš iskati prek animacije The Noodle hashtag 001 in pol te vrže na kanal in teh animacij mislim, da je okrog 70 že. To je bilo različno, od dneva do dneva, to so, ne vem, 10 sekundne animacije, narejene na ta telefon, slišati je, to je v bistvu stop motion animacija, ne, ampak ta gumb, ki pritiskaš, to je vse slišati, ne, zelo okorna je in sem to skušal v kombinaciji z mojo risbo koristiti, ne, ta predpotopen občutek, ne, slabe resolucije, vse nekako spikselirano, ful preglasno, svoj vokal sem snemal čest, tako da je res, ne. Ma, kaj je pravzaprav na tem telefonu tako posebnega, da je bil ta telefon odločilen? Ja, takrat je bil tu moj telefon, ne, začel sem, ampak sem pol videl naslednji telefon, ki sem ga imel, ki sem te v stop motion delati bil pa že prej sofisticiran, ne, gumba ni bilo slišati, ki sem pauzo pritiskal, zvok je bil čist, slika je bila... Predober, ne? Predober je bilo, ne, zato kar sem jaz te vstel, ta nudel je bil v bistvu, je bila ena taka provokacija, ne, bil šum, ne, tak noizerski projekt, ne, in je tudi nekaterem je šel, prav zaradi tega je šel na živce, ampak... Je bilo zanimivo videti, no, po enem mesecu, kakšni so odzivi, kako folk dojema to, ne, ta vsakodnevno bombardiranje teh mailov, ne. Kaj pa, zdaj, če smo že te nudle, pa beli sladoled, neka hrana, kaj pa tale založba, ha, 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 pikakom, look back and laugh. A, to so pa prijatelji moji, ne, ja? Kolegi in prijatelji, to je Zoran Pungarčar, Jura Šajn, ti si aktiven tam, kaj zraven? Ja, prek skupnih, prek skupnih projektov in te ljubezni do teh zinov in knjig umetnika in publikacij in skupaj smo tudi na sejme hodili. Look Back je prvi izdal Beli sladoled knjigo, ki je bila v bistvu tudi prva rizo knjiga, ki so jo izdali. Tako da je bil tudi zelo zanimiv proces izdelave te knjige. Potem sta izdala enega Leona, samostojnega. Ja, smo pač ves cajt v nekem sodelovanju. Oni se dost s tem risoprintom torej ukvarjajo. Ja, tako. Mogoče za poslušalce, ki se ne spoznajo in ne poznajo risoprinta, kako bi vidva zdefinirala risoprint in v čem se razlikuje? Zakaj je tudi zdaj tako popularen, no, v zadnje čase? Bom najprej jaz povedal na kontroverzen način, no, po pa lahko Leon to poved, kot drugi dojamejo. Risoprint je samo en, v bistvu, japonsko popularen način za office oziroma za pisarniške tiskalnike. V bistvu gre za volumensko zelo poceni način za tiskanje. Tako, kot so pri nas zelo popularni laserci, so bili na japonskem pač popularni te risoprinti. Je pa tehnika, ki je dost podobna sitotisku v smislu, kako se material prenese na samo papir. In zaradi tega načina, kako deluje zadeva, kako ima pač ta črnilo notri, je tudi postal zelo enostaven za to, da si ti dajo notri svoje barve. In to ga je pač naredilo. Torej, rabiš to specifično mašino, ki to dela? Ki gleda kot fotokopirni stroj. Ne zgleda, je fotokopirni stroj. Je fotokopirni stroj, ampak deluje po principu sitotiska. Vsako barvo, natisneno barvo, se pač naredi matrico in se jo odtisne separirano od druge. Ne, ne gre v štir barve naenkrat ven, oziroma stroj, mislim, da so tudi opcije z dvemi bobni in dobiš takoj dve barvi. Ampak način separacije barv je pa zelo podoben logiki sitotiska. Ja, ni laserc, ker ne naredi matrice z laserjem, če zapravo spomnim, je nek drug tehnologija, deluje zelo podobno, no, kot te laserce, ki s tonerjem samo, pa dejansko ima pigment z barvo, ki se nanese gor, kar je razliko od laserce, ki manj čisto drugačen način prenosa barve. Ampak to matrico jo moraš ti narediti in jo vstaviti noter, ali jo sam uploadaš, pa jo on? To matrico ti preko računalnika razviješ, ja, na to folico, ne.
Jaz res nisem ekspert, ne, zdaj bi mi mogli imeti možnost klica v sili, ne, in bi poklicali, bi imeli ta rdeči telefon z Rizo Paradizo ekipo, Look Back and Laugh ekipo in bi nam Zoran vse razložil, tako da jaz ne bi preveč preveč strelil prazno zdaj, ne, da jih ne bom pol slišal. Mislim, kar sem jaz gledal, je to popolnoma identično kot na naš laserc. Praktično bi se lahko preko Wi-Fi-ja povezal na ta stroj in sprintal zadevo. Ja, ja, ampak ti končni izdelek je se vid, ne, da je risoprint. To je zelo očitna razlika taktilno-vizualno. Tako, ja, tako. To je pač zaradi tehnologije v samem stroju. Tako, pač drugačen tip. Način prenosa teh tonskih vrednosti samega imidža je recimo tudi zelo podoben in fotokopirnemu stroju in sitotisku, ne, možnost in rastriranja in recimo nekaj tako zelo, ja, meni recimo ta del mi je bil zelo blizu, ne, ker sem videl podobnost z recimo nekim fotokopirnim strojem, sam da je bila možnost barvnega nanosa tega praha, ne. Ja, mislim, da so oni, da so potem, ne vem kdaj, razvili en kup teh različnih tonerjev, oziroma barv, ki si jih lahko ti dal v risotiskalnik. Normalno bi risotiskalnik v nekem pisarniškem pogledu imel pač čisto navaden smik notri, inač presenetljivega. Zdaj pa dobiš barve, ne vem, kar se zamisliš praktično. Pa ta lastnost, da pol, ko daš eno barvo čez drugo, gre v bistvu se te barve zmešajo se, ne? Tako. Podobna logika, kot je možnost smik tiskanja, pa tudi možnost tega tiskanja po principu manje več, ne, zmešanja dveh barov, dobimo tretjo ven, ne, se pač s tem igraš. Ne. Zakaj je tako popularen, jaz ne vem, to si vprašala v štartu. Ne. Se je pa res začelo nekako dogajati v enem trenutku, da se ogromno enih umetnikov mogoče, jaz sem zaznal predvsem nekih ilustratorjev in oblikovalcev so zelo tripali na sam medij. Po mojem je to kar ta kombinacija tega, da je zadeva sorazmeroma enostavna za uporabljati, ker je konc navaden tiskalnik, potem je pa pač ta podobnost sito tiskom, ki je pač nekaj, kar recimo laserski tiskalniki nimajo. Možnost uporabe svojih barov, ne? Torej je dosti bolj se dosti bolj ponaša k neki kreativnosti kot nek navaden laserc. Ne? Ja, pa reproduktivnost. Ne? Bistveno hitrejši so te stroje od fotokopirnih strojev, na to naklade nekih 100 komada, to pičine, to letijo listi ven. Ne? Tako da ne vem, no. Jaz, ni to moje področje. Ne? Ga poznam in toliko. Bomo mogli povabiti tvoje prijatelje. Mojstre, to morate mojstre slovenske risografije povabiti. Boš dal kontakt, pa jih pokličemo. Bomo poklicali po oddaji, takoj pa se zmenimo za naslednji podcast. Bih mogli imeti že na klicu, ne za klicu sili, pa se nismo spomnili. Zdaj, Leon, omenil si to razstavo, ki je v Generali, v Ljubljani. Je še kar nekaj časa odprta, no, tako da jaz jo bom tudi šla pogledat, ker še nisem uspela, čeprav se skozi tam mem vozim. Mogoče kakšna X razstava, ki si jo ti v zadnjem času uspel pogledat, pa bi jo izpostavil, da ti je bila ful všeč, kakšen je nasplošno mogoče nek tvoj okus za tuja dela, ki so ločena od tega, kar ti počneš? Trenutno teče ta dvojna razstava od dobrega prijatelja in kolega Jake Vatovca. Ena je v galeriji Alcatraz na Metelkovi, druga je v Škucu, priporočam. Kaj sem še zadnje čase? Sicer sem kar ažuren, kar se razstav tiče. Si greš, daj tudi kakšno kiparsko razstavo pogledati? Ali se bolj giblješ v teh krogih, ki so ti bližje? Se gibljem bolj v krogih, ki so mi bližje. Kiparskih razstav tudi sicer res zdaj sem pravo pomislil, kdaj sem ta zadnjo kiparsko razstavo videl, se ne spomnim. V pravici. Mislim, mogoče tudi tako, ker sem tudi upeto dogajanje v Hiši kulture, ne, vsaj bil sem, no, kar se programa tiče, 10 let smo, razstav je bilo 11 vsako leto, ne, jih je 11 vsako leto. Največ stvari sem praktično skonzumiral v sosednji sobi od mojega prejšnjega ateljeja, grem pa tudi vam pogledati, ne, kaj se dogaja, ne. A Postojna ima kakšno galerijo? Postojna nima galerije, ima pa idejo in željo, da bi se odprla mestna galerija v centru Postojna. To je v tej isti liniji, kjer je pozicioniran ta moj ateljetanov na vrhu na tem trgu. Tako da mogoče
začetek nečesa, ne, ker v Postojni tudi ni bilo galerije že dolgo. In bo fajn videti, kako bo ta atelje kot recimo idejo, ki jo imam zdaj, da je to atelje neke odprte narave, ne, da se pač tiska in je tudi na ulico videti, kaj se dogaja in je možnost prideti pogledati in se tudi po določenih projektih naredi mogoče kakšno predstavitev. Ne v smislu klasične razstave, da se tudi s takimi dogodki lokalna skupnost pripravi, ne, kaj vse, kakšna je širina recimo sodobnega arta, da ni to nujno samo galerija, prazni prostori in bele stene in prostor, kjer ne veš, kako se obnašati, ne, da ima v bistvu art je v bistvu eno širše polje. Ne. Se je razmišljal tudi mogoče o kakšnih delavnicah za splošno javnost oziroma mogoče tudi za mlade? Ja, eno smo tesno z lokalnim notranjskim muzejem Postojno smo speljali neka bonma grafičnih delavnic za študente in dejake. Tako da verjetno to sodelovanje bo teklo naprej. Imam željo, definitivno, sploh z mlajšimi. Ja, to je kar taka perspektivna zadeva, pa tudi mislim, da je zelo fajn za mlade, da lahko se spoznajo z nečim, ker to ja, ni se... tok dostopna zadeva v resnici. Mislim, če pomislim nase, ko sem bil mulc, ko me vse možno zanimalo okrog same risbe, ne, in umetnosti, in če bi jaz imel takrat možnost neke grafične delavnice, da bi takoj zagrabil, ne, tako da upam, da bojo tudi, recimo, da se mladi nekako, zdaj imajo možnost, no, ja, da se spozna z grafiko, se mogoče vzpostavi tudi neka scena, se stvar razrase, ne, tudi umetniško sceno graditi samo z idejo neke mestne galerije, to je bistveno premalo, ne, to je treba pač mesto rabi pol ateljeje, rabi dogajanje, rabi ljudi, ne. Da je malo bolj živahno. Seveda, ne. Ni to samo prazen prvni, to je samo ta white cube, ne. Ja, če imaš sam galerijo, se lahko pogosto zgodi, da potem na mesto, da razstavljaš to, kar se dogaja v mestu, razstavljaš to, vse, kar pride do zuna. Ne. Tako, pride do pretoka ljudi, pride do pretoka umetnikov. Ne. Ljudje spoznajo, vidijo enega, ki razstavlja izključno samo v Ljubljani, enega, ki ga poznajo zgolj sam prek medijev, pa ga imajo možnost. Ne. Umetnost je fizična stvar, ne, sliko moraš videti v živo, ne, te reprodukcije, ki jih mi gledamo, je to en slab približek temu, kar so stvari v realnosti. Ne. Tako da je mogoče, it's a start, dajmo videti, kaj se bo dogajalo s prostorom, ko posije sonček. Ne. A se potem v bistvu nekako zaključimo kar na tej točki z nekim v bistvu nasvetom, da ne si grejo ljudje stvari pogledati v živo, ker so pač boljše, kot prek ekrana, bi se strinjal, ne, s tem. Če gre to za nek klasičen medij, ja. Ja, ja. Ni treba Netflix age. A te ni nad strah, Leo, da se bo sam neka horda ljudi pojavila pred tvojimi vrati? Sem razmišljal o temu, ja. Ne horda ljudi, ampak bo pa verjetno, počasi bo pa začel kaplat folk. Ampak tako je, ne, ta prostor je razdeljen na dva prostora. En je moj osebni prostor za mojo produkcijo v trenutku, ko bom pač mogel stvari delati, se bom pač zaklenil. Ne. Tudi jaz ne moram biti na razpolago 24 ur na dan. Ne. Absolutno. Ja. Hvala vam, drago občinstvo, za vašo pozornost. Zahvaljujeva se Leonu, da najo je gostil v svojem studiju v Postojni. Ostale epizode najdete na vseh glavnih kanalih, kot so YouTube, Spotify, Apple Podcast itd. itd. Novo prispele epizode pa deliva tudi na Facebook in Instagram. Glasbeno podlago za intro in outro sta pripravili Ema Kobal in Urška Bajec Košmrl. Napišite nama kakšen cool komentar, polajkite epizodo, pejte malo Leona pogledat, lahko tudi predlagate kakšno tematiko, v kateri bi želeli, da govoriva, ali pa predlagate svojega top choice gosta. Čau, zdaj čau, vejo, kje je Leon. Ja. Aj, čau. Čau, čau. Čau. Ne, zakaj pa medva nima slušalk? Ker nimamo slušalk. Predvsem pa Maša se boji dajati slušalke v tem. Kaj? Jaz sem se že enkrat pogovarjal o tem, nisi blagih navdušen na tem, da bo si imel slušalke. Ja, ne, da jaz nočem svoje slušalk dati ljudem, ampak
ideja, da bi imel vsi slušalke mir. Ja. Ja, pa tudi če niso priklopljene, da gledamo kot ameriški podcasteri. Ne, fajn je, dejansko je dino dobro. Sam, ona noče zgubiti tega privilegija, da lahko jezna. Status slušalkarja. Odin. Dosti. A ta s črnimi obrvmi? Ja. A? Ja. Sama ta kivel pogled on. Ja, ampak ko se nasmeje, pa toliko prijazen, kot ti isto. To si sam ti videl, jer ne, kako se... Ja, ma on je ful, on je ful prijazen, ful, če ne. Ja, ja, sej deluje ful prijazen, sam... Zgleda ta kivel. Razmetava z nasmehi. Tako kot le on. Razmetava z nasmehi, zakon. Ja. Ampak na pozitiven način. Mal bolj evil zgleda, ko jaz. Ampak okej. Okay.